novinarski konferenci po seji komisije preiskovalne parlamentarne, ki preučuje oziroma preiskuje odgovornost nosilcev politike in drugih za nastalo bančno luknjo. Ko ima človek občutek, da ga nič več ne more presenetiti, ga preseneti Ljubljansko okrožno sodišče. Namreč ravno danes smo prejeli odločitev okrožne preiskovalne sodnice Deše Cener v zadevi zaseg dokumentacija Abanka, Faktor banka in Nova Ljubljanska banka, da je sodišče mnenja, da je zakon o parlamentarni preiskavi protiustaven in je zato skladno z pač pravno podlago zakon o parlamentarni preiskavi posredovalo v odločitev na ustavno sodišče. Ker po mnenju sodnice Deše Cener takšen zakon ne more biti v skladu z drugim členom Ustave Republike Slovenije, ki pravi, da je država oziroma Republika Slovenija pravna država. In sicer pod obrazložitvijo, da je zakon podnormiran in da ne vliva zaupanje v pravo. Naj omenim, da gre za odločitev, pri kateri sta dve sodišči, torej sodišče v Mariboru in sodišče v Celju, odobrili zaseg dokumentacije po istem zakonu ob identični vlogi, medtem ko pa sodnica Deša Cener smatra, da gre za protiustaven zakon in zato zaključuje oziroma ustavlja postopek do odločitve ustavnega sodišča. To veste, da gre te zadeve na ustavnem sodišču v porednem postopku, kar pomeni, da je s tem preiskovalna sodnica Deša Cener de facto ustavila pridobivanje dokumentacije oziroma zaseg dokumentacije za delo preiskovalne komisije. To je tudi prva odločitev sodišča v tej meri, da je sodnica začutila protiustavnost tega zakona in posredovala zahtevo na ustavno sodišče. Do sedaj v fazi pridobivanja dokumentacije preiskovalnih komisij v celotni zgodovini tega primera še nismo imeli, kar bi povprečnemu opazovalcu samo še dodatno dalo za razmisliti, če ni morda razlog tu ravno to, da je zadaj ali pa da se za tistimi dokumenti, ki jih bi morali zaseči, skriva ravno Nova Ljubljanska banka, ki pa ima, kot smo lahko tudi danes slišali, kar precejšen in obsežen fond slabih kreditov, ki so bili podeljeni v času do začetka odkrivanja bančne luknje. Kar se tiče še druge, oziroma kar se tiče odločitve preiskovalne komisije pa, smo se danes soglasno odločili, da za kvalitetno delo preiskovalne komisije, do sedaj smo prejeli preko 40 tisoč strani dokumentov, preiskovalna komisija potrebuje ustrezno strokovno pomoč. Islandska preiskovalna komisija je imela na razpolago 48 člansko strokovno pomoč od tožilcev, preiskovalcev, kriminalistov, forenzikov, sodnikov, ki so pomagali preiskovalni komisiji ugotoviti odgovornost za zlorabe. Preiskovalna komisija, ki je bila potrjena brez glasu proti v Državnem zboru za svoje kvalitetno delo, tudi potrebuje strokovno pomoč. Zato smo se soglasno odločili, da pozovemo oziroma želimo pridobiti dodatna finančna sredstva ravno v fazi proračunske razprave za to strokovno pomoč. Slovenska demokratska stranka bo vložila amandma k proračunom 2016 in 2017,
v višini 150 000 evrov dodatnih sredstev za državni zbor, za namene strokovne pomoči in soglasno odločitev vseh članov preiskovalne komisije je tudi apel vodjem poslanskih skupin, da to vrstni amandma podprejo ali pa, da potem koalicija oziroma koalicija širši nabor strank to vrstni amandma v fazi parlamentarne razprave vključi v proračuni za leto 2016 in 2017, kajti samo v tem primeru bo preiskovalna komisija ustrezno strokovno podprta, da bo lahko izpolnila z naloge, ki so ji dodeljene z mandatom in ki je bil potrjen v državnem zboru 24.4. tega leta. Z veseljem ugotavljam, da je bilo splošno soglasje članov preiskovalne komisije, da se ta apel opravi in da tudi splošno zavedanje, da v bistvu preiskovalna komisija potrebuje to strokovno pomoč, če želimo tisti nabor nalog, ki ji je bil dodeljen z mandatom državnega zbora, tudi na koncu uresničiti. Toliko z moje strani, odprt za vprašanje, prosim. Maja Derča, Radio Slovenija. Če začnem kar vzadaj pri tej strokovni pomoči, potem vi potrebujete enega draga kosa. Ne, to je zdaj malo ironično, ampak iz katerih recimo strokovnih krogov resnično potrebujete ljudi? Če ste poslušali razpravo na Komisiji za nadzor javnih financ, ste lahko ugotovili, da ne potrebujemo draga kosa. Potrebujemo pa to, kar je povedala viceguvernerka, ko je govorila o inšpekcijski skupini Banke Slovenije in naštela znanja, ki jih potrebuje preiskava bančne kriminalitete, tako notranje kot zunanje, in sicer poznavalce bančne zakonodaje, poznavalce stečajne zakonodaje, poznavalce digitalne oziroma računalniške forenzike, poznavalci kazenskih zakonikov, poznavalci kriminalistike in poznavalci upravnega postopka. In to je tudi nabor znanj, ki jih je nemogoče združiti v eni osebi. Zato je potrebno pač za delo preiskovalne komisije nek ožji krog posameznikov, ki predstavljajo in ki združujejo ta znanja. Načelo štirih oči, tudi to, da ne preiskuje posameznega dejanja en sam, ampak dva preiskovalca, ki sta komplementarna in v bistvu dosegata sinergične učinke. In samo na tak način bo možno detektirati in potem tudi razjasniti to politično odgovornost in pa to odgovornost znotraj pač struktur bančnih, ki so povzročile to bančno luknjo. Kako odločitev sodnice Deše Cener zdaj vpliva na samo delo vaše preiskovalne komisije? Kaj to pomeni za komisijo? To vpliva na tisti del, ki se dotika gradiv Nove Ljubljanske banke, Abanke in Faktor banke. Še enkrat povem, imamo absurdno situacijo, ko na isto pravno podlago z identično zahtevo dve sodišči odločita pritrdilno, eno sodišče v Ljubljani pa pravi, da najprej ga nismo prepričali, potem v drugi fazi, ko očitno je bil nek medijski pritisk izvršen, pa da je normativna podlaga, torej zakon o parlamentarni preiskavi, protiustaven. In na ta način odloži in onemogoči zaseg tovrstne dokumentacije do, ali pa sploh odločitve sodišča, do odločitve ustavnega sodišča. Naše delo bo potekalo naprej glede na dokumente, ki smo že prejeli, kot sem dejal, preko 40 000 strani dokumentov, z vsemi ostalimi deležniki konstruktivno sodelujemo. Še enkrat pa očitno, na primeru Nove Ljubljanske banke nam torej ostanejo zgolj žvižgači in pa kot še enkrat poziv anonimnim
prijaviteljem oziroma tistim, ki imajo kakorkoli interne podatke, da se neposredno obrnejo na preiskovalno komisijo, kaj ti očitno uradne institucije, ki bi to morale storiti, v tem pogledu tega ne bodo storile. Še kakšno vprašanje? Če smem, nečesa nisem razumela pri obrazložitvi, ki jo je menda podala sodnica, da je zakon podnormiran, tega nisem razumela, kaj ste mi. Tako vam lahko citiram. Po oceni sodišča je zakon o parlamentarni preiskavi v tem delu premalo natančen oziroma podnormiran, zaradi česar je prizadeta pravna varnost, predvidljivost v pravu in zaupanje v pravo. Takšen zakon pa ne more biti v skladu z drugim členom Ustave Republike Slovenije. In vam še preberem to, na kar se ta sestavek nanaša, to je četrta točka. Ob presoji zakonitosti vložene zahteve je sodišče ugotovilo, da je del zakona, ki bi ga moralo uporabiti, in sicer drugi odstavek 19. člena v zvezi s četrtim odstavkom 13. člena zakona o parlamentarni preiskavi, protiustaven. Hvala. Še kaj?